Dobro dan. Živijo. Ah, na domačem terenu se počutim, kot med hladno vojno, spet debatiramo o špionih, prisluškovanju, o železni zavesi, takih rečeh. Danes si napisal eno veliko reč na zadnji strani dela. Ne? Tisto mi je kar pritegnil v branje, ne? Kako v bistvu ti trikotniki podajanja žoge v zadevi prisluškovanja pa tale arbitražna zgodba teče. Pri tej zgodbi je tako, ne? Štiri leta vemo, ne? Gre za načrt hrvaške vlade, da je treba arbitražo dati z dnevnega reda, zaradi tega, ker arbitraža pač Hrvaški ni ustrezala, ne, da je do arbitraže prišlo. Prišlo je pač zato, ker so predstavniki Evropske unije sosedom zvijali roko, ne, potem so bili vendarle sprejeti v Evropsko unijo, ne, je postala ta arbitraža seveda odveč. Ne, treba je nekaj narediti, da projekt kompromitiraš. Ne, pač kompromitira se ga tako, da čim bolj plastično dokažeš, da je imel slovenski arbiter stike s slovensko agentko, predstavnico ministrstva za zunanje zadeve, in potem rečeš, ne velja več, ne? Te igrce se ne gremo zaradi tega, ker vi golfate, ne? In je ob nekem takem otroškem cepetanju sosedov se projekt znašel pod vprašajem. To vse čas, kot rečeno, to vse čas vemo. To vse čas vemo. Kaj pa zdaj novega? Hkrati pa Slovenija reagirala tako, malo da, malo ne. Ne, posipamo se s pepelom, res nam je hudo, ne, da se je to zgodil, pa nedopustno je, da sta tale dva na svojo roko klepetala in tako dalje. Ne. Dobro, ampak pazi, zdaj vstopna točka za zdajšnjo debato, ne najno debato, ampak za to nacionalno, kar se je zgodilo, se je meni zdel malo aranžirano, po pravici povedan, malo Hollywooda je bilo okrog tega, saj za znanga, ker to, da je, ne vem, ministrstvo za zunanje zadevo naenkrat na novo odkrilo to zadevo, se mi je zdel, da zakaj pa ravno zdaj in tako naprej, ampak zdaj, ko sem tvoj članek prebral, sem povedal, sem noter eni dodatni, no, pa res novi elementi. Ne? Mislim, zdaj, zadeva je ta, ne? Med Hrvaško, Bosno in Hercegovino teče, so stvari izjemno napete. Ne? Uh-huh. Odvija se neka, lahko rečemo, obveščevalna vojna, odvijajo se neke z lepo slovensko besedo namještalke, ne? Se pravi, Hrvaška želi prikazati Bosno in Hercegovino še v slabši luči, kot kaže dejansko stanje. Ne? Zaradi tega so angažirali, kot kaže, svoje obveščevalne službe. Nekdo je to zaznal. Nekdo je zaznal imena hrvaških obveščevalnih voditeljev, ki operirajo po Bosni in Hercegovini, in ne, bosanski portal Žurnal Info je to štorijo objavil. Ne. Zdaj, ena od digresij te štorije na portalu Žurnal Info je imenovanje osebe iz hrvaških tajnih služb, ki je operativno pelala prisluškovanje slovenskemu arbitru. Na tej točki se pa zadeva zaplete, zaradi tega, ker, kot kaže, je nekdo na Hrvaškem, zdaj, a je to obveščevalna služba ali kdo tretji, čutil za potrebo, da zadevo pomiri. To nalogo je poviril Ivanu Tolju, frančiškanskemu duhovniku iz predmestja Bosanskega Broda z dobrimi stiki v hrvaški medijski sceni, hrvaški vladi, državnih strukturah. Se je skazal, da je močan lobist? Temu bi se rekel broker, posrednik. Uh-huh. Nekdo, ki ima
veliko telefonskih številk, ki mu iz meni sicer neznanih razlogov, to moram priznati, so vrata precej na stežav odprta. Ne? Mislim, gre za osebo staro 50 plus, ne? Kar pomeni, da v svoji osebni biografiji ne nosi kakšnih zaslug za hrvaško osamosvojitev, ne nosi zaslug, domnevam, v domovinski vojni, pač pa iz nečesa drugega generira to posredniško vlogo. Ne? Skratka. Ne? On je bil tisti, ki je poklical na Pop TV. Ja, on je klical, kot kaže, v London. Aha. Na sedež družbe, ki je imela interes, da prevzame kontrolne deleže na Pop TV-ju. Aha. In je govoril z šefom evropskih operacij te družbe. Aha. Kot kaže. Ne? Nekdo je pa ta posnetek ne, potem spravil v obtok. Kdo pa ne vemo. Pa smo spet tam. Ne? Ampak, pa nas zanima, ne, kot ja. Patriote, je pa, kdo je spravil posnetek tega klepeta med Simono Drenik, ne, ja. Pooblaščenko ministrstva za zunanje zadeve leta 2015 in pa slovenskim arbitrom Sekolcem, do časopisa Kurir. Ne. No, ampak mi smo... Kdo je bil kurirček do kurirja? Mi smo ves čas vedeli, kdo je bil to, ampak ta organigram, ki si ga ti napisal, gre pa zdajle, ki si ga ti narisal, ne, je pa zelo interesanten, ker gre v medijski trikotnik istorodnega lastništva oziroma interesnih sfer, ne, tja do Stirije, Kurir, pa hrvaški mediji v bistvu izkazujejo eno in isti interesni lok. Zgleda je tako, da je pač informacija prišla iz Srbije. Ja, je ja prišla iz Srbije, ampak od istega lastnika, kot pa je... Oziroma, ne pa vsem istega lastnika, ne, ker zdaj, ne, se pravi, Ivan Tol dela za Stirija Media Group, ne, takrat, ko nima duhovniških nalog. Ne? Ja. Je pač tam svetovalc uprave graške Stirije, založniške družbe z več kot stoletno tradicijo. Ta založniška družba pa na hrvaškem trgu sodeluje z Adria Media Group, ki pa je v lasti sicer beograjskega medijskega mogula, ampak ne, na hrvaškem se je zgodilo to, ne, da so sprte strani ja. zaradi poslovnih interesov zakopale bojne sekire in na hrvaškem trgu nastopajo skupaj. Kurir, ne, ki ja. je pa prvi, pravi beograjski tabloid Kurir, ki je kot prvi objavil prisluhe in s tem sprožil arbitražno afero, pa je v lasti te Adria Media Group, ki je poslovno prepletena pa Stirija Media Group. Ne? Ki pa je prepletena za graško škofijo. Ne? Tradicionalno, zgodovinsko, povezana z graško škofijo, ker je pa dodaten hec, je pa ta, da je hrvaška rimsko-katoliška cerkev v zanimivem konfliktu z Celovško škofijo, zaradi ustaške zgodbe. Zaradi ambicije hrvaških sil, da bi še naprej v Plibergu na Koroškem imel slovesnost, s katero bi počastili spomin na žrtve povojnih pobojev. Celovc je pa sporočil, da tega ne dovoli več, zaradi tega, ker so gostje z Hrvaške preveč intenzivno pa obujali spomine na kolaborantske ustaške formacije. Ne? Tako da imamo tak hecen loki. Če črto potegneva, v bistvu lahko ugotoviva, da se je nekaj začelo dogajati
v razmerju odnosov Slovenije pa slovenske diplomacije do arbitražnega zapleta in vprašanja, se pravi, da poskuša ravnotežiti oziroma prevzemati pobudo. Ne. Recimo, zanimivo je bilo tudi to, da se je včeraj v Guardianu pojavila teza, ne, da Theresa May sicer hoče imeti svojo extension, to se pravi podaljšanje zaradi Brexita. Danes se je izkazal, da je Macron ji rekel, da sicer lahko za eno leto, vendar pod pogojem, da nimajo v evropski instituciji več svojih predstavnikov. Ne. Mislim, tistih v upravljavskih strukturah. Ne. Ampak pisalo pa je včeraj, recimo, da je zanimivo, da oporeka temu Francija, Španija iz razumljivih razlogov, ker ima Gibraltar, ne, pa Slovenija. Ne. Se pravi, Slovenija je bila omenjena, se pravi, nekdo očitno vodi drugačno politiko, kot še pred 40 dnevi, ko je bila Sloveniji ponujena beseda, pa jo premijer niti ni zagrabil. Ne. Skratka, ko smo dobesedno rinili v anonimnost. Ta teden za anonimnost ni več skrbeti, da bi bili preveč neopaženi. Smo bili kar dosti dobro opaženi, istočasno seveda, v reševanju arbitražnega sporazuma je bilo celo slišati isti govor med premierom Šarcem, pa med zunanjim ministrom Cerarjem, pa še kom, ne. Skratka, nekaj se premika očitno na tej relaciji, ne. Lej, zdaj tako, ne, da pred 4 leti je na mizi, sta bili na mizi 2 neizpisani strategiji, ne. Ja. Prva neizpisana strategija je, da se Slovenija zaradi arbitražnega škandala pokesa, ne, da arbiter odstopi in da potem po tej mea culpa gesti, ne, vendarle ob oceni, da arbitražni proces ni bil poškodovan, se arbitraža nadaljuje in pač pridemo do konca. Ne. To je bila ta mea culpa scenarij. Mea culpa scenarij, ne. Mm. In se potem v resnici zgodilo tako, ne, da je se Kolec odstopil, arbitraža je končala svoje delo, Hrvaška je pričakovano sporočila, da ne priznajo ovaj sud, ne, smo zdaj v neki situaciji, ko arbitražna odločitev obstaja, implementirati se pa ne da, pač zaradi tega, ker hrvaška stran trdi, da tega ni. Ne? Je pa bil pred 4 leti na mizi tudi drugi neizpisan scenarij, ki je bil pa ofenziven in sicer scenarij, ki je temeljil na točni oceni, da gre pri prisluškovanju za izdelek, citiram, hrvaških obveščevalnih služb. Če pa so hrvaške obveščevalne službe prisluškovale arbitru haškega arbitražnega sodišča, pomeni, da so de facto prisluškovale arbitražnemu sodišču. Ne? Mi ne moremo sodnikov ločiti od sodišča. V tem primeru gre pa za zelo, zelo hud prekršek zoper mednarodno pravo, kajti ne spodobi se, da bi vohuni špionirali za tako občutljivimi mednarodnimi inštitucijami, kot so arbitražna telesa. Zato strategijo B se pred 4 leti evidentno Slovenija ni odločila. Razlogi, da se je Slovenija odločila za to mea culpa politiko, ne pa za ofenzivo, pa meni niso znani. Ak iz sedanje situacije sklepam, ne, da je morda, ne, prišlo do določenega zaokreta pri ocenah mednarodne situacije in pravzaprav tisto, kar je danes na mizi, so javno dostopni, ne bom rekel dokazi, pač pa prepričljivi indici, ne, da je to, kar vemo že 4 leta, v resnici bilo tako. Ne, se pravi, da gre za izdelek obveščevalnih služb in da vemo tudi imena in priimke ljudi, ki so to počeli. Speljali. Imamo pa dve zanimivi koincidenci, ki so precej dobro medijsko unovčeni. Ena je
protestna nota mađarskega veleposlaništva na naslovko Mladine, ne, ki se upada za kritiko Mađarske, da ne razume razlike med medijsko svobodo in političnim instrumentom. In druga je pač intervencija tega gospoda Frančiškana pač v medijski prostor in to je nekaj, kar če bi bil jaz pač strateg, bi mi to zelo prav prišlo in očitno je tudi naši oblasti to zelo prav prišlo, da je dobro unovčila te okoliščine, ne? Ker se je tako premije kot zunanji minister sta se oba dva zelo jasno postavila proti Orbanu in tej praksi, ne? In to ni bilo narediti, in to ni bilo težko narediti, ne? Po drugi strani seveda so pa mađarske oblasti naredile Mladini eno strašno uslugo. Jaz domnevam, da jim je prodaja porasla v teh tednih, ne? Ja. Zdaj tako, ne? Veš, če gremo gledati až politične reakcije slovenske vlade v zadevi A pa v zadevi B. Ne, vidimo pač, da je v zadevi Mladina prišlo zgolj do tega, da je ministrstvo za zunanje zadeve zavrnilo prošnjo mađarske veleposlanice, da bi reagirali pri uredništvu časopisa. Ni pa prišlo do tega, da bi se zaradi tovrstnega pritiska sprožil inštrument, recimo sestanka Sveta za nacionalno varnost. Ne? V drugem primeru pa to tako je bilo. V tem drugem primeru se je pa zgodilo to. Ne? Čeprav, ne, meni je objektivno vzeto, ne, gesta mađarske države, ne, da prek uradnega diplomatskega kanala na ministrstvu za zunanje zadeve z ustno noto skuša doseči, da se medij zaustavi. Ne. Ta gesta, ta poteza mađarske države se mi zdi bistveno bolj ofenzivna od poskusa nekoga, ne, ki se predstavlja, da ima veze z hrvaško vlado, pa po nekih neuradnih kanalih išče možnost, da bi pa morda dosegel neke poskuse, ja, komercialne Pop TV, da bi jih zaustavili. Ne? V prvem primeru je šlo za formalni kanal. Ne? Ja. Ne? In zdaj, to, da Svet za nacionalno varnost se ukvarja z nekim neformalnim zakulisnim poskusom, ki bil naprej obsojen pač na neuspeh. Ne. Tukaj gre za gesto, pravzaprav, ki pravzaprav po moji oceni ni namenjena obrambi medijske svobode. Ne, ampak ne, se, druzga, če sem jaz prav razumel, ne vem, a sem prav razumel, ampak če sem, ne, potem je bilo to namenjeno v bistvu rekapitulaciji arbitražnih dogodkov. Tako je, ne? Ja. Ne, tukaj ni šlo za gesto obrambe medijske svobode. Ne, čeprav, bilo je samo spremljeno, ne, s temi pač visokimi, ne, mislimi. Ne? Ja, vse, ja, bomo storili, da zaščitimo Pop TV. Ja, joj, no. Ja, ne. Ja, joj, no. Ne. Dobro, ampak kaže se, zdaj politika zgleda, da neke proaktivne poteze vleče, ne? Da je videna, slišana in karko že angažirana. Ne? To je zdaj na ravni pozicije. Te dni sigurno najbolj odmeva tisto, kar meni pravzaprav niti ni všeč. Ne? Pri Brexitu se mi zdi, da Theresa May lahko že doseže, kar hoče. Ne? Se mi zdi, da na nek način pomalem postajamo spet talci pač nemških interesov, ki hočejo zaščititi svojo industrijo v Veliki Britaniji in da to ni več stvar demokratičnih postopkov, ampak spet nekih politično-gospodarskih lobijev. Ne? Se pravi, Theresa May in parlamentarci v britanskem parlamentu so natančno vedeli, da lahko Evropo izsilijo kakorkoli hoče in bodo vedno dosegli, kar bodo hoteli. Ne? To sem jaz znači zelo podrobno poslušal tam in so rekli, sej, oni bodo na koncu itak popustili in kot se kaže, dejansko res tako bo. Ne? Mislim, Tuskova ideja, da bi imeli neko fleksibilno eno leto, jaz sem kar debel gledal, pa kaj, a se jim nekaj dolžen zdaj ti Britancem ali kaj, pa se oni hočejo iti ven, ne? Se ni ideja to, da bi kdo ven metal, ampak naj vendar gre ven že, ne? Če hočejo iti ven, če pa ne, potem naj pa prinesejo pač
sporazum, ne, ki bo, a ne, o tem se pogovarjamo in to moram reči, da me je ta evropski aparat kar malo razočaral in me vedno znova, ne, še posebej po tej Varoufakisovi knjigi, ki sem jo pač zdaj prebral, ne, ki noter pokaže, kako v bistvu lobi na nek način obvladujejo demokracijo v Evropski uniji. Ne? In zdaj v tem kontekstu, ne, se javljajo suverenisti, Salvini je pač naredil tisto svojo konferenco, ne, in se je izkazalo to, kar pravi Saša Vidmajer, ne, da so Orban in podobni, Le Pen in tako naprej, toliko pametni, da vedo, da s tem ne smejo iti predelač, ker drugače se jim bo zrušila Evropska unija, oni pa nočijo, da se jim zruši, ampak da jim služi. Ne? Ampak notranje politične pobude suverenističnega tipa, ne? Slovenske. Recimo pa je, pa so bile zaznavne. Nastala je ta stranka, ne? Dom. Dom, ne? Ja. Katere predsednik je Brščič, ne? Bernard Brščič. Bernard ja. Brščič, podpredsednica pa kontroverzna odvetnica Ušaj, ne? Se piše Ušaj, kako ja. Se piše, ne? Ona, ja. No, potem se je začelo dobro vprašanje, zdaj, če smo bili na eni strani na pozicijski strani pozicijskih strategij, so prišla pa zdaj do vprašanja opozicijskih strategij. Ne? In so se postavile javne teze od pač nekaterih analitikov, da sta Janša in Ušajeva dogovorjena za to taktiko. Ne? Ja. Zdaj, kdor približno pozna čist aritmetiko izračunavanja glasov pri evropskih volitvah. Se s tem težko strinjal. Se bo s tem težko strinjal, ne? Kaj ti? Ne? Zato, da ti vstopiš v Evropski parlament, moraš doseči tak pa tak odstotek. In vse, kar gre malim strankam, ne? Ki ne prestopijo praga za vstop v Evropski parlament, je pravzaprav izgubljeno. Ne? Seveda. Se pravi, če stranka Dom. Se pravi, gre v proporcu vsem ostalim, ne? Tako je, ne? Ampak ne, če stranka Dom prestopi prag, dobi mandat, ne? Bolj verjetno je, da tega praga ne prestopi, ne? Torej so 2, 3, 4 ali 6 odstotkov, ne? Objektivno jih je vzela Janši, ne? Objektivno vzeto so potem ti odstotki po eni strani vzeti, po drugi strani so pa zgubljeni, ne? Ker se to potem razdeli med vse, ne? Po načelih planskega gospodarstva. Ampak interesantno je to, da je ta stranka, to je zdaj res interesanten moment, ne, prva in zaenkrat edina v Sloveniji, ki se sklicuje na to, da je suverenistična. Ne. Ja. To je nekaj, kar je sicer iz Madžarske prišlo kot pač vokabularje, ideja in sploh, ne, po čemer se je tudi Salvini izgledoval, ampak tukaj imamo zdaj Brščiča in Ušajevo, ki dejansko poskušata povedati, ne, ni nesporazuma, mi smo to, kar hoče Salvini, to, kar hoče Steve Bannon, to, kar hoče Viktor Orban in pa mogoče še drugi, ki se zdaj vlečejo v ozadje, ampak ta umestna politika, recimo, ki jo je igrala SDS, ki po ene strani igrala proevropsko stranko in pripadnico EPP, na drugi strani pa igrala igro, ki jo je zapovedal Viktor Orban, vključno za medijskimi intervencijami v slovenski prostor, da ne bo pomote, ne, kar je samo po sebi sramotno. Ne. Ampak vendarle je vzdrževala neko dvojnost, ki jo ta stranka Dom odpravlja v izhodišču. Mi smo preprosto nacionalistična, suverenistična stranka, ki delamo natanko tako, kot želi početi Salvini in tako naprej. In vendar Salvini jih očitno ni povabil, ali kaj, jih ni povabil na tisto svoje zborovanje. Na milanskem srečanju jih ni, ne, s tem, da, dobro, milansko srečanje po eni strani bilo za moje pojme relativen neuspeh, hkrati je najavljeno neko novo večje zborovanje v Rimu, ne. Po tretji strani bo pa zanimivo videti pravzaprav, veš, suverenistične stranke v večjih državah pravzaprav pripoznavajo slovenski suverenistični stranki pravico, da se tako obnaša, kot se namerava obnašati. Ne? Vendarle je recimo v Italiji na tej skrajni desnici pač nek praktično stoletje trajajoč refleks, da so Slovani neka bitja drugega razreda,
In zdaj, a boš ti bitja drugega razreda vabil v isto internacionalno strankarsko zvezo ali ne, ne? To pa je kontradikcija vseh teh nacionalističnih grupacij in ideologij, ki se na koncu ugriznejo v lasten rep, potem pa to poskušajo zaračunati svojemu nasprotniku. Ne? In dejansko, tisto jaz mislim, da je največja tema tega desetletja v Sloveniji je reinvencija ali ponovno odkritje nacionalnega interesa kot vrednote, ne kot propadlega vokabularja neke tranzicijske govorice, ampak kot ničesa novega. In jaz mislim, da v tem kontekstu vsak resen analitik in vsak resen premišljevalec tega prostora, ne, dejansko mora v obzir vzeti točno to kontradikcijo. Kako na eni strani pritrditi tistim, ki poskušajo v smislu Varoufakis, da Evropski uniji nastal to gledalo, hkrati, ne, pa ne iti v neke prakse, ki so v bistvu naredile prvo svetovno vojno ali pa drugo svetovno vojno v končni posledici. Ne. In Slovenija iz tega lahko ven izide samo kot žrtev in kot nič drugega. In tukaj bomo rabili ogromno inteligence, da prvič ohranimo demokratični karakter debate, drugič, da ne zapademo nekemu, ne vem, bolanemu nacionalizmu in hkrati ne opustimo dolžne suverenosti, oziroma dolžnega, se pravi, kaj bi slovenski politični družbeni voditelj dolguje Slovencem kot državljanom, da ne rečem narodu, ne? Ja, najmanj kar je dolguje suverenost, ne? In suverenost izvira iz ustavne norme, ne? To se pravi, v tej moderni govorici je suverenost izredno pravilna stvar, ne? Suverenizem pa natanko to ni, ker kaj na koncu naredi, v bistvu daje prav tistemu, ki reče, zdaj bomo pa Slovenijo kosali, ker natanko to je bilo, a ne, po razpadu prve svetovne vojne. A ne? To za danes. Nadaljujemo čez teden dni. Hvala.